Kam vas lahko pokličejo, Ivan? Čakajte, bom jaz. Za kje bi moja telefonska spet, jaz spet nimam. No, torej naš poslušalec, Ivan. Gospod Ivan? Ja? Uh-huh. Telefonska? Ja? 0-4-5-3-0-1-3-6-1-21. No, zdaj tole ne bo šlo. Ne, tudi po mojem, da ne. Ja. A veste mogoče še vašo staro telefonsko? Odkot pa kličete? Iz Frankovega. No, povejte mi staro telefonsko. Kam gledaš ti sploh? To ni. 213-600, tudi ta ne, tudi ni ta prava vida, no. Gospod Ivan, a se spomnite recimo stare telefonske? Vida, je to ta stara, je ta nova. No, jaz upam, da nam bo uspelo samo še... Se isti kurac tako je tista. No, pa brez takšnih izrazov bi prosila, kaj ti vse gre v eter. Ja, vem, to gre vse. Vem, kako je, ko se človek razjezi. Dobar, je on pa jutar pokrič. No, velja. Hvala lepa, vseeno.